En lep dober dan vam želim, upam, da ste v redu. Ponovno se bomo malo razmigali, tako da vas kar povabim, da vstanete. Lepo se poravnajte, stopala postavimo pod boke, medenico, hrbtenico, ramena v nevtralni položaj. Lahko da ste tudi roke takole v boke ali pa jih imate lepo sproščene ob telesu. In bomo najprej razmigali naš vrat glavo. Ker z vdihom se probamo malenkost podaljšati navzgor proti stropu in z izdihom na to nežno spustimo brado proti prsnici. In z naslednjim vdihom naredimo zaklon glave vratu, pogledamo nazaj in kar ponovimo, izdih gremo dol. Vdih, nazaj. Gremo še parkrat. Vsakič poskušamo obdržati raztegnjena vretenca. Gremo še zadnjič. In poravnamo pogled. Pogledamo zdaj kar z izdihom preko desne rame nazaj, z vdihom se vračamo na sredino in z naslednjim izdihom preko leve rame nazaj. Pa kar nadaljujemo. Izdih, vdih, izdih. Tekoče gibanje, vsakič malenkost večji razteg. In gremo še zadnjič, izdih, vdih, izdih, poravnamo glavo, še malo se prezdignemo navzgor, naredimo globoko vdih in z izdihom spustimo desno uho proti desni rami, nato še na levo in kar zibamo levo desno, obdržimo raztegnjena vretenca. Sproščeno dihamo in gremo še zadnjič na vsako stran. In poravnamo glavo. Zdaj pa zakrožimo z rameni. Čim večji krog naredimo nazaj, odpiramo prsni koš, roke kar stegnemo. Imamo jih v priročenju, lepo ob telesu. Gibamo samo v ramenih, ne v celi hrbtenici. Dobro? Kar gremo še parkrat. Še en krog in zdaj vključimo cele roke. Z izdihom dvignemo roki gor, se podaljšamo proti stropu, z vdihom spustimo. Izdih, vdih, še malo strastemo navzgor. Gremo še dvakrat, še enkrat in zopet roki sprostimo ob telo. Zakrožimo zdaj z rameni naprej, ravno v obratno smer kot prej. Čim večji krog. Vključimo tako dvig, spust lopatic, kot tudi premik in odmik lopatic. Hrbtenico ohranjamo v nevtralnem položaju. Tako da dajmo kar malo aktivirati trebušne mišice, stisnemo popek navznoter proti hrbtenici. Gremo še dvakrat, pa še zadnji krog in zopet vključimo cele roke. Z izdihom grejo roke gor, visoko proti stropu, z vdihom jih spuščamo. Vdih, spustimo izdih, gremo gor, gremo še par. Dvigneš in spustiš, zadnjič in dol. Roki odrčimo, kar obrnemo dlani navzgor, stegnemo roki, ramena spustimo navzdol. Stisnemo popek, stisnemo zadnico in naredimo zasuk v eno smer. Boki ohranjajo položaj lepo na sredini. Vdih na sredino, z izdihom zasučemo v drugo smer. Fajn podaljšujemo roki. Vdih, izdih. Vdih, izdih in gremo še enkrat na vsako stran, kar pogledamo še malo nazaj za roko, se vrnemo na sredino in kar obdržimo roki v odročenju, takole dlanina vzgor in sedaj zakrožimo z rokami naprej, mehne kroge delamo in vsak krog naj bo naše roke malenkost daljše, kot da nas nekdo vleče za eno in za drugo roko vsak v svojo smer. Kar globoko dihamo, da si pa predstavljate, da vsako dlan položimo še eno tež, kilogramsko tež, jo držimo, naše roke postajajo lahke, ne, naše roke postajajo težke, ampak ne razmišljamo zdaj o tem, ampak samo krožimo, vzdržujemo to težo, težo naših rok. Gremo še par krogov in zakrožimo zdaj z rokami v drugo smer. Še vedno imamo roke močno dolge, podaljšane. Zdaj pa dodamo še vsako roko še eno kilogramsko tež. Se pravi, držimo že 2 kilograma vsaki roki. In še nadaljujemo s kroženjem mehni krogi. Odlično, gremo še parkrat. In sprostimo roki dol, ker padejo takole stran od nas. Malo pomigamo. In bomo še enkrat ponovili, roki odrčimo, tokrat obrnemo dlanino vzdol.
ramena dol, lopatice skupaj, roki sta dolgi. Kar nadaljujemo s kroženji, najprej naprej, majhne kroge delamo. Super, še malo vztrajamo, pomislite na kaj lepega, če slučajno mišice že malo pečejo. Razmišljajte, kam boste šli mogoče na kosilo zdajle, ali pa kaj boste jedli, če ste že lačni. Super, gremo še par krogov in zakrožimo z rokami nazaj. Kar krožimo, majhne kroge delamo, ne prevelikih. Še vedno fajn podaljšujemo naši roki. Gremo še parkrat in sprostimo. Zdaj pa kar zanihajmo, takole čisto sproščeno z našimi rokami okrog trupa, kot da roke niso naše. Malo zmasiramo trup hkrati z rokami. Ok, odlično. Sprostimo roki, damo jih kar takole v boke. Rahlo skrčimo kolena, zdaj bomo pa razmigali medenico. Z izdihom obračamo medenico nazaj, aktiviramo zadnjico in popek. Z vdihom obračamo medenico naprej. Se pravi, naredimo takalo krivino v ledvenem delu. Pa kar ponovimo z izdihom popek noter, okrog hrbet. Vdih naprej, gremo še parkrat. Še zadnjič. In poravnamo nevtralni položaj. Kar spustimo se v polčep, roke naslonimo na stegna, se primemo in bomo naredili mačko v krogu hrbet. Z vdihom poravnamo hrbtenico v nevtralni položaj, glava ne ostaja v nevtralnem. In se z izdihom nagrbimo, naredimo mačko, popek stiskamo navznoter in z naslednjim vdihom zopet poravnamo rame dol, lopatci skupaj. In gremo ponovno. Izdih, vdih, kar še parkrat. Izdih, vdih in še enkrat. Izdih in vdih. Ostanem v polčepu, raven hrbet in z eno roko zdaj odpremo gor proti stropu. Naredimo zasuk in zamenjamo. Gremo še na drugo stran. Izdih, vdih, kar ponoviš na vsako stran. Boki ostajajo na svojem mestu, kolena lepo v širini bokov in nad stopali. Gremo še zadnjič, izdih, vdih. In bomo zdaj se kar zravnali, roke damo v boke in zakrožimo z boki. Čim večji krog naredimo. Koleno obdržimo stegnjena, noge stegnjene. In cela stopala kar lepo poravnana in na tleh. Rame imamo sproščene. Stisnemo lopatci nazaj. Gremo še en krog. In gremo zdaj še v drugo smer. Dajmo aktivirati trebušne mišice. Popek stiskamo, tako da naredimo kar en tak steznik tule v našem trupu. Varujemo hrbtenico na tak način. Gremo še dvakrat. Še en krog. In sprostimo. Težo prenesemo na eno nogo, drugo prizdignemo in zakrožimo zdaj v kolku. In kar obdržimo naše kolke čim bolj na svojem mestu, se ne obračamo nazaj. Ok, stiskamo trebušne mišice, popek proti hrbtenici, pa podaljšujemo naš trup navzgor. Gremo še en krog in gremo še v drugo smer. Naprej zakrožimo, izdih, vsakič, ko zakrožimo, probamo podaljšati hrbtenico navzgor. Gremo še en krog in sprostimo, prenesemo težo na drugo nogo in ponovimo, zakrožimo v kolku. Dihamo globoko, poskušamo obdržati ravnotežje, tudi tako, da gledamo eno točko pred seboj, hkrati pa dobro ravnotežje ohranjamo, da aktiviramo trebušne mišice. In zakrožimo zdaj še v drugo smer. In dihamo. Super, gremo še dva kroga. Še en krog in sprostimo. Postavimo stopala pod boke, kar naredimo globok vdih, se podaljšamo navzgor. Z izdihom se spustimo v predklon. Sprostimo glavo. Nežno zanihamo z rokami, s trupom, levo, desno. Če gre, imamo stegnjena kolena, če ne, pač malo pokrčimo.
Skrnimo globoko dih na sredini in se z izdihom vretence za vretencem zravnamo. Spustimo ramena navzdol nazaj, še zadnji vdih. Pogledamo proti stropu in z izdihom sprostimo. Kar dajmo si en velik aplavz. Hvala lepa zopet, da ste bili v moji družbi in se vidimo naslednjič. Lepo se imejte!